Štejan, povej, ajde, tukaj, ti si že igral tukaj, ne vem, ste že kaj, slučajno se sprehodili malo po igrišču, prvi te feelingi, ne? Dobre, to bo že kar nekaj časa nazaj. Poznamo stadion, poznamo ekipo, vemo, kakšni so, kako igrajo. Ta teden smo se dobro pripravili. Na njih normalno, da vse stvari bodo potekale od nas samo. Tako da jutri večer je tekma, imamo igrišče in tam se bo povedal marsikaj in normalno verjamem to, da lahko odigramo dobro. Okay. Še kakšno vprašanje slovenskih novinarjev? Štjana, ste že seznanjeni vi kot ekipa, nočem se ne izzivam, da bi javno obredam, ampak kdo igra, kakve so vaše naloge v ekipi, ali selektor s tem čaka do nekaj zahove? To bo selektor povedal, tako da mi smo delali cel teden različne, bom rekel, postave, tako da jaz mislim, da to vprašanje bo se za selektore. Normalno, u njih je najskeboj stekal na igrišče, mora dati maksimum. To mogoče, to je ta pozitivna energija i normalno ta borba, kad nam je mogoče malo reku, ponagajalo u zadnjih dvije kvalifikacijah, kaj nas je tudi krasil prej. Ampak varjamem da smo vsi motivirani za to tekmo i da bomo odigrali dobro. Kaj? Vas je selektor verjetno pozoril, pa vi sami videli, na kaj bo treba biti posebej pozoril, kako je Liga Siljeva v redu, ampak na kaj bo treba posebej paziti? Ja, to je ekipa, zelo, bom rekel, zelo močna fizično in trda, bom rekel. Ne igrajo na okolo lepo, ampak so, bom rekel, kompaktni. Zelo težko jih je prebiti, tudi zelo težko jim je nabiti veliko šans na tekmi, tako da sigurno, da bomo mogli našo pas igro in hitro igro prije do njihovih gola in probati drugače.